Raziskovalni novinar Večera Vasja Jagar je leta 2013 razkril, da ima Janez Kocijančič pestro poslovno preteklost tudi v ZDA. Marca 1996 je bila v Atlanti ustanovljena firma NOC Slovenija. Med zastopniki ameriške firme so bili trije takrat vodilni delavci Olimpijskega komiteja Slovenije. Poleg Kocijančiča še Tone Jagodic, nekdani generalni sekretar OKS-ja, in Miro Cerar, oče predsednika vlade Mira Cerarja. Hkrati z ustanovitvijo družbe NOC Slovenija v Atlanti je bila v New Yorku ustanovljena še ena družba, Fincor, ki je delovala vse do leta 2004, ko je na volitvah v državni zbor zmagala Slovenska demokratska stranka. Poleg Kocijančiča je bil zastopnik družbe slovenski državljan Slavko Lorbek. Tretja ameriška družba, kjer je aktivno deloval Janez Kocijančič, je bila družba Jan Consulting, ki je bila odprta leta 2000 in naj bi po takratnem poročanju Večera še vedno delovala. Iz imena Jan je logično sklepati, da gre za osebno družbo Jan, ne za Kocijančiča, ki jo uporablja za svoje strokovno svetovanje. Na vprašanje Večera je odgovoril, da gre za podjetji, ki sta se ukvarjali s svetovanjem in povezovanjem partnerjev iz Evrope in ZDA. Zadnje podjetje, kjer je kot solastnik še vedno aktiven Janez Kocijančič, je podjetje, ki se ponaša s pisano lastniško strukturo. Gre za podjetje Energetske prenove DOO, ki naj bi se ukvarjala z dejavnostjo inženiringa in energetskih sanacij. Lastniki družbe so Gregor Banič, ki ima 36% delež družbe, brata Žiga in Andrej Bebler, ki skupaj obvladujeta 54% družbe, ter Janez Kocijančič, ki ima v družbi 10% lastniški delež. Brata Bebler sta sinova nekdanje poslanke LDS in socialnih demokratov Darje Lautižar Bebler ter Antona Beblerja, profesorja na FDV in nekdanjega neuspešnega predsedniškega kandidata na volitvah leta 2002. Javnosti manj znani Gregor Banič v poslovnem svetu ne velja za nepopisan list papirja. Opravljal je že več pomembnih funkcij v gospodarstvu. Vse od namestnika direktorja kliničnega centra v Ljubljani do direktorja v eni najvplivnejših IT družb src.si, kasneje direktorja prodaje na Simobilu, predsednika uprave Jelovice hiš in pred projektom energetskih prenov v družbi Targo Telekom v Srbiji. Kakšen je razlog za 10% lastniško udeležbo Janeza Kocijančiča v projektu energetskih prenov, verjetno ni potrebno posebej ugibati. Poznavalci pravijo, da naj bi imel Kocijančič velik vpliv na športno loterijo. Družba, ki letno obrne skoraj 70 milijonov evrov, je že mnoga leta v 20% solasti Olimpijskega komiteja Slovenije in njemu prijaznih partnerjev. V upravi, ki jo sestavljajo Janez Bukovnik, Tone Črne in Tomo Šeme, naj bi veljalo nepisano pravilo, da se kocki nikoli ne reče ne. Sogovorniki so nas pri raziskovanju Kocijančičevega vpliva na delo športne loterije opozorili na skrivnostno podjetje Mont DO s sedežem na Dunajski cesti 5 v Ljubljani, ki ga vodi javnosti povsem neznani Anton Mahkota. Družba, ki naj bi se ukvarjala z založništvom, svetovanjem, marketingom in tujimi jeziki, je namreč že mnoga leta lastnik 2,66% lastnik športne loterije. Kulisa prizadevnega športnega delavca je torej le fasada. V ozadju te kulise je evidentno, da je Kocijančič eden glavnih ključnih akterjev v slovenskem gospodarstvu. Obvladuje praktično večino tujih investitorjev, ki imajo ambicijo po delovanju v slovenskem okolju. Distanca od politike je samo fiktivna. To kaže tudi dejstvo, da ga je pred predčasnimi volitvami leta 2014 predsednik SD-ja Dejan Židan imenoval v svet modrecev stranke SD. Poleg Kocijančiča v njem sedijo še Miran Potrč, Borut Pahor, Milan Kučan in Ciril Ribičič.